Torej, Klemen, zdaj se nič ne bo slišal, ker je mikrofon pod folijo, pa kaj delamo danes? Snemamo. Kaj snemamo? Pustno povorko. Kje pa? V Dobrovcah. In kakšna je situacija? Mrzle. Mrzle, kaj še? Kakšno je vreme? Sneži kot drak. Sneži in kako potem zdaj snemanje? Zelo zanimivo, ker imamo home equipment. Koliko imamo, koliko centimetrov ste ga? Tole je 1-2 mm. Poglejmo ta naš setup. Danes smo primerno uporabili kaj, Klemen? Kaj smo vas prvič uporabili? To je profesionalna zaščita kamere. MP5 Pro edicija. Aljaš jo uporablja tudi na svojem fotoaparatu. Ja, res. Tega ne vidite. Daj pa nared mi špegu iz tega. Evo, se vidi. Vse je zaščiteno, super. Kaj pa je to, naša muca? Ki jo uporabljamo drugič, mislim da. Drugič, ampak dobro služi. Verjetno, bomo še videli. Moramo še ugotoviti.